Dirke se ne odloča v finalu. Tukaj, to ni sprint, ali pa to ni en klanc. Na teh dirkah imaš 20-30 točk, kjer se dirka lahko odloči, tega je treba pol izluščiti, pet in tistih pet moraš biti tam. 100 km pred ciljem so že govorili, evo, čez 10 km je pa on odločilen, ker se cesta zoža, in tam, če te ni spredi. Ne, če tega ne veš ta pamet, ne, te ni zraven pola.